Jaz sem dobil že marca 90, sem dobil poziv v TO, se pravi ponovna mobilizacija. Jaz moram reči, da sem se najprej sem se kar malo snekutejno, pa lih pa šel sem z vojske, pol leta pa me že vlačite. Ja, pa bo vojne, pa ne bo vojne. A ne? In bil je še en hec, zadnji dan, ki sem zapustil, ono iz Kravlja, ki kar ne moreš verjeti, da greš kar na vlak, pa boš šel kar dan. A ne? Pa mi sem rekel, ono obcerjev, ves veselo, euforičen, sem rekel, ej, a zdaj je konc, zdaj kar grem. In on mi je rekel, da, da, ideš in nemoj se više vračati, ne vem, v vojsko, osim, ako te ne zove ova, pa je pokazal na peto krako. Ne, sem si mislil, okej, okej, dej no. Se pravi, že po pol leta sem dobil poziv za TO. Nisem bil najbolj vesel. Niti nisem verjel, da bo kaj zares. No. Res me pa me mogel en od teh oficerjev TO. No. Skratka, je rekel, te pošluš, razmere so resne, lahko bo vojna. A daj nekaj. Je rekel, ja res. Daj, moramo... Ne, vi ste ekipa zdaj iz vežbana in moramo z vami popolniti note. Ne. In potem smo šli, smo imeli vežbe marca 90, gor na Četen Ravan se reče, tam okoli starega vrha so nas pol gonili, kar dober, moram reči, v bistvu preveč. Ne. Tam smo kar metalene dimne bombe pa maske smo mogli imeti, kar niti v JNA nismo. Ne. Mislim, da bil en jereb, bil en ovce, vse ko, fuck, temu se je čist strga. Ampak pa potem smo šli še streljati dol v Stržev. Skratka, imel sem še eno to dodatno, še dodaten trening. Čeprav, moram reči, ne, jaz sem imel v vojski ogromne, enih straž patrol, ker je, a ne, če si na krav, to praktično hodiš non-stop z orožjem. Tako da sem tega bil na nek način navajen. Potem, ki so se pa stvari začele zaostrovati, ali pa saj, ki se je zgodba v samem osvajanju šla v odločilni smeri, je bilo pa pač jasen, da lahko pride tudi do oboroženih konfliktov. In potem, ki se je vojna začela, sem vedel, da bom pač najbrž enkrat upoklican. A ne? Nisem bil upoklican, kuj z prijateljem Gregom sva šla na tist dan, ki je bila proslava do samosvetja, to je, mislim, da je 25. junija, sva šla na stol. Manj se zdaj, bil je ful krasen dan. Sva se zabavila, greva gor na stol, pa bo pogledala dol v dolino, a ne, če bo kaj, če bo kakšni tanki pa to, a ne, če bo kaj gorel, bova kar v Avstrijo spizdila. No, mi da sva šla gor na stol, se pravim, krasen dan, se odpravljava dol, nič ni kazal, skratka srečava smo ljudi, ljudje so bili veseli, takrat so bili, ne vem, Slovenci so bili najbolj pozitivno razpoloženi, kar se spomnim. Če imaš dol živčne ljudi, a ne? Pa so skregani to, pa sprti, takrat je bilo super. Takrat smo bili res, ne vem, ena taka splošna solidarnost, navdušenje, euforija, seveda je bila pač, danes se to vidi tudi nekoliko nekritična, ampak bil je pa dober štimov. Ampak, ki so se vračali dol po pobočju, enkrat tam popodne, sam tako prpiči, oru v JNA, a ne, unu, ful nisk, ki ga gledaš, kar tiste rdeče, ne vem, plave, zelene, oznake, zvezde in rečeš, shit, ko pa je tole, a ne. Nikdar prej, ne, niti prej v obsluženju vojnega roka nisem videl letala na nek, to sicer bil izvidni šklet, ampak na nek način je pa izvidništvo je neka že bojna operacija. Ne, in tisto je bil en tak ptica zlo slutnica. Ne. Pa smo šli nazaj v Loko, tam je bila veselica, folk je raju, nagrado je bil žur, v mestu je bil žur, neverjetno fina atmosfera, tam smo se ga fino napili in omahnili doma, pa me pa zjutraj zbudil v hotel pa rekel, ej, vojna je. Tam so zasedli, ne vem, Janša je rekel, da jo streljali, sem rekel, pa ko se mu iztrgali, kdo bo streljil, kakšna vojna. Ne? No, pa le slišim radio in grem gledati in potem vidim, da se je vojna dejansko začela, da je začel pokati, da je zares, skratka, nisem verjel, da to bo, ne, ampak tisto te v trenutku
te v trenutku strezni. No? In pol sem pač pričakoval poziv. Eni prijatelji so šli takoj, ne? Eni so šli na Brnike, eni so šli v Gornjo Radgo. No? Tako je bil vprašanje časa. No, čez par dni sem pa res dobil poziv. Šli smo v Puštelj, v grad, kjer smo dobili orožje, metke. Metki so kar tam ležali, ful kar nabral si jih. Nisem bil nabral, kjer smo mogel vsak met, ki je ful je bilo tako strogo, tle se pa sam nabral na baso in šel, rekel, šitej tole bo pa. A ne? Sreč pol, tle v lok, ta del, kjer sem bil jaz, je bil neka pozadinska enota, mislim, smo varvali štab pa nekaj tih punktov. Na spodnjem trgu bili smo v taborniškem domu, lociran, mi nismo imeli nobenega spopada. Ne? Edin enkrat so nam rekli, ker smo bili tam pri mostu, pri Klavnc, so rekli, ej, zdaj bojo pa pičli helikopter imem, če grejo dosti nizkar vsekite. Dobar, helikopter pa puša je. Takrat me imajo stisnjeno, definitivno. Potem se je pa bolj ali manj mirno in srečno izteklo.